Evo, sem narisal perfekten družinski avto. Škatla, zdaj je v njem ogromno prostora, 4 kolesa ima, ok, 2 se ne vidi, da se lahko pelje. Sem mislil, da sem odkril novo tržno nišo, pa vidim, da me je Peugeot že prehitel. Tole je novi Rifter. Če ne poznate imena, tole je naslednik partnerja Tipi, čeprav Francozi pravijo, da gre za povsem nov avtomobil. Marketing pač. Sedaj ima bolj domiselno ime, oznaka partner pa ostaja za tovorno različico. Tisti je torej za vaše delovne potrebe, tale pa za vaše družinske. Super je, ni pa idealen, sem na nekaterih področjih vseeno pričakoval več. Tole je povsem nova generacija na pol novi platformi s povsem novo obliko, ki je meni dejansko zelo všeč. No, ampak bistvo tega avtomobila je notranja prostornost, že sam prtljažnik je enormen in to v tej krajši različici, po novem sta seveda 2, zelo kvadraten in zato zelo uporaben. Všeč so mi tudi ta ogromna prtljažna vrata, pod katerimi lahko vedrite, če zunaj pada dež, pa ne boste mokri. No, ali pa odprete samo steklo posebej, kadar potrebujete kakšno malenkost. Za potnike je prostorsko odlično poskrbljeno. Tukaj lahko namestite 3 otroške sedeže, mularija lahko ponovno odpira stekla in celo zavesice imajo, da jim sonce ne sveti. No, spredaj pa je odlagališč toliko kot prtljažnega prostora v kakšnem majhnem avtu. Tukaj, pa tukaj in tale. Tukaj je predal, tukaj je en, tukaj 2, ampak tu je že moj prvi minus. Polovica odlagališč se mi zdi premalo uporabnih. Ta je premajhen za praktično vse, ta pa bi nujno potreboval vsaj gumijasto podlogo spodaj, sicer ko daste telefon notri, med vožnjo dela bum, bum, bum in bo vas potolčen. Tudi materiali so precej ceneni, razumem, da mora biti zaradi robustnosti plastika trda, ampak se otroci ne hodijo tukaj s čevlji, malo več elegance bi si pa fotor vseeno lahko zaslužil, a ne? In tole v gledalci mi je tudi hecno. Namesto glav otrok bolj vidim tole plastiko tukaj zgoraj. Najmanj me navduši vožnja. Pri Peugeotu so se hvalili, da je nova platforma poskrbela za občutno boljšo voznost, pa tega ni videti. V bistvu mi je vseeno, če se takšna družinska kočija ne pelje dinamično in če nima dobrega občutka na volanu, zato pa pričakujem veliko udobja. Pa tudi tega ni. Avto je pretrd in poskakuje na slabih podlagah. Tudi če nisem hiter, v bistvu s tem 100 konjskim motorjem niti ne morem biti, zato ga priporočam le najbolj umirjenim, ostali pa izberite malce močnejši stroj. Motor sam po sebi ni slab, gre za novi 1,5 litrski agregat, dokaj skromna konjenica pač ne more ponuditi več, vse to je jasno. Tukaj je tudi menjalnik ročni in ima 5 prestav, ampak je čisto spodoben. Samo več udobja si želim. Rifter torej v osnovi ostaja zelo dober družinski stroj, me pa moti, da so pri udobju, pri materialih in pri odlagališčih malce zamižali na eno oko. Naš Gašper je rekel, da tamle zadaj tako neudobno ni sedel še čisto nikjer. Je pa zaradi strmega naklona večji prtljažnik in tam bodo večinoma bolj udobni otroški stolčki, tako da ima vse skupaj svoj namen. 25 jurjev stane takšen in za ta znesek bi lahko kakšna stvar bila vseeno bolje izdelana. No, 21 jurjev, če vzamete njihovo financiranje za ta znesek, je tole vseeno zelo fajn družinski nakup.